Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Nadzor nad zaznavanjem se ne izvaja le tako, da nam vsiljujejo distrakcije ali zabavo. Gre še dlje, v aktivno popačanje resničnosti. V ta namen se uporabljajo različne taktike, med katerimi izstopajo ustvarjanje umetnih konfliktov, orožarjenje etiket, naprimer teoretik zarote, in manipulacija z vizualnimi podobami. Te metode oblikujejo javno mnenje, marginalizirajo drugačne glasove in poskrbijo, da uradni narativi prevladajo, resnica pa se izgubi v posmehu ali zmedi. Ena najstarejših taktik nadzora je ustvarjanje konfliktov med ljudmi. To pomeni, da se prebivalstvo namenoma razdeli po določenih linijah, lahko po rasi, razredu, verskemu prepričanju, ideologiji, strankarski pripadnosti, cepljeni, necepljeni, levi, desni, možnosti je neskončno. Bistvo je, da se množice prepirajo med seboj, namesto da bi skupaj pogledale navzgor proti pravim zatiralcem. Ta strategija je brezčasna. Že v starih imperijih so vladarji spodbujali rivalstvo med provincami in plemeni, da se ne bi poenotili proti prestolu. Danes vidimo podoben vzorec. Politične stranke se med seboj prikazujejo kot smrtni sovražniki. V resnici pa pogosto služijo istim gospodarskim interesom v ozadju. Mediji podžigajo kulturne vojne in levo-desne delitve ne zato, da bi te probleme res rešili, ampak da ljudi še globlje zapletejo vanje. Rezultat? Ljudje vlagajo ogromno energije v medsebojni boj, medtem ko sistemskih sprememb, kjer bi ta energija lahko ogrozila elite, ni na vidiku. Jeza, ki bi lahko bila usmerjena naprimer proti korupciji ali finančnim zlorabam, se preusmeri proti drugemu polu med državljani. Energija upora odteče v prazno namesto navzgor. Druga taktika je etiketiranje nezaželenih glasov z raznoraznimi nazivi. Eden najmočnejših takih označevalcev v zadnjih desetletjih je izraz teoretik zarote. Danes se ta izraz uporablja kot nekakšen žig. Kdor podvomi v uradno razlago dogodka, tvega, da ga bodo mediji in javnost odpravili z to je spet neka teorija zarote. Mnogi ne vedo, da se je ta fraza v modernem pomenu razmahnila po letu 1967. Takrat je ameriška obveščevalna agencija CIA, soočena z vse več dvomi v uradno razlago umora Johna F. Kennedyja, poslala okrožnico svojim izpostavam, v kateri je med drugim svetovala uporabo izraza conspiracy theorist z negativno konotacijo za diskreditacijo kritikov. Z drugimi besedami, namesto da bi se soočili z neprijetnimi vprašanji, so ustvarili učinkovito psihološko orožje, oznako, ki avtomatsko obrne javno mnenje proti sporočevalcu, še preden ta odpre usta. In res, učinek je bil uničujoče uspešen. Kdor je podvomil v kak uradni mit, je bil hitro zasmehovan kot paranoik, čudak s kapo iz aluminijaste folije. S tem se vsaka resna razprava vnaprej zaduši. Ne razpravlja se več o dokazih ali argumentih, ampak se preprosto očrni človeka, ki sprašuje. Gre za manipulacijo, ad hominem napad namesto soočenja z vsebino. Žalostna ironija pa je, da je zgodovina polna pravih zarot. Vlade so marsikdaj izvajale tajne operacije, korporacije so prikrivale škandale, elitne skupine so se skrivaj dogovarjale. To niso fantazije, ampak dokumentirana dejstva. Naprimer afera Watergate ali afera Iran-Kontra. A javnost je bila medtem natrenirana, da na vse podobno zamahne z roko in reče teorija zarote, še preden bi sploh preverila dejstva. Tako laži ostajajo zaščitene za pregrado posmeha. Tretja subtilna taktika je manipulacija z vizualnimi podobami. Živimo v dobi, ko pravimo, verjamem, kar vidim. Toda redko se vprašamo, kaj v resnici vidim. Slika ima ogromno moč. Ena sama fotografija ali videoposnetek lahko sproži močna čustva in ustvari vtis resničnosti. Vendar so podobe lahko zrežirane ali zlorabljene. Z izbiro kadra, s prirezovanjem slike in z montažo posnetkov se lahko realnost povsem spremeni. Kar je zunaj kadra, je dobesedno zunaj našega zavedanja.
Predstavljajte si protest tisočih ljudi. Če ga posnamejo od blizu, tako da se vidi le gruča 10, lahko rečejo, zbrala se je peščica nezadovoljnih. In obratno, majhen protest se lahko z uporabo bližnjih posnetkov prikaže kot množica. V poročilih smo že videli, kako se lahko isti dogodek predstavi kot miren shod ali kot izgred. Vse je odvisno od tega, kaj so kamere posnele oziroma kaj so pokazale in česa niso. V digitalni dobi, ko prevladujejo televizija, spletni videi in fotografije, je takšna manipulacija med najbolj subtilnimi, a učinkovitimi oblikami propagande. Večina ljudi namreč slepo zaupa slikam. Če sem videl na posnetku, potem že drži. Ne zavedamo se, da pogosto gledamo le delček resničnosti. Ko se te tri taktike združijo, umetno ustvarjeni konflikti, zasmehljive etikete in prirejene podobe, je rezultat lahko smrtonosen za resnico. Ljudje so razdeljeni drug proti drugemu in ujeti v nenehne čustvene spore, kjer so čustva tako razgreta, da razum odpove. Tisti, ki skušajo razkriti resnico, so osramočeni in izolirani. To ni pomanjkanje informacij, to je poplava napačnih in zavajajočih informacij. To je upravljanje percepcije na najvišji ravni, ne s cenzuro, ki je očitna, ampak s kaosom in izkrivljanjem. Prebuditi se v tem oziru pomeni, da te manipulacije prepoznamo in se jim zavestno upremo. To zahteva, da se začnemo spraševati, kdo ima korist od tega konflikta, ki mi ga mediji prodajajo. Kdo profitira, ko se ljudje delijo na tabore? Zakaj je določen izraz, recimo teoretik zarote ali kak drug podoben, postal tako razširjeno orožje proti skeptikom? Kaj ostaja zunaj kadra vsake slike, ki jo vidim? Takšna vprašanja so kot svetilka, ki posveti v temne kote manipulacije. Odgovori so včasih boleči, a osvobajajoči. Ko dojameš, da so mnogi konflikti napihnjeni ali zrežirani, postane lažje zavrniti umetne delitve. Ko se zaveš, da etikete ne določajo tvoje dejanske vrednosti ali resničnosti tvojih trditev, postane lažje vztrajati pri iskanju resnice kljub posmehu. Ko razumeš, kako lahko oko kamere laže, začneš vsako podobo gledati bolj kritično. Morda poiščeš širši kot, drugi vir. Razmisliš, kaj se je zgodilo pred in po posnetku. Ustvarjeni konflikti torej razdvajajo ljudi in preusmerjajo njihovo energijo stran od pravih problemov. Etiketa teoretik zarote utiša iskalce resnice in disciplinira ostale, da raje molčijo. Prirejene podobe pa popačijo zaznavo javnosti in ustvarjajo navidezno resničnost, ki je v službi pripovedi močnih. Nič od tega ni naključno, to so namerne taktike nadzora. Prava svoboda se začne, ko se odločimo, da se ne pustimo več razdeliti, ko ne dovolimo, da nas strah pred etiketo utiša in ko nočemo biti prevarani s polovičnimi slikami. To pomeni, da morda poiščemo skupne točke s človekom, ki se glede nečesa ne strinja z nami, kajti oba sta lahko žrtvi istega lažnega konflikta. Pomeni, da ko slišimo, to je teorija zarote, ne reagiramo avtomatsko s posmehom, ampak rečemo, počakaj, poglejmo dejstva. Pomeni, da ko vidimo močno podobo, se vprašamo, kakšen je kontekst, ali je možno, da je to prikazano z zavajajočim namenom. Ko posameznik ali družba doseže to raven zavesti, manipulacije hitro izgubijo svojo moč. Prebujenje pomeni, da spregledamo te trike in si povrnemo lastno zaznavo stvarnosti. To ne pomeni, da bomo vsi v vsem soglasni. Pomeni pa, da bodo naše razlike resnične in pristne, neumetno vsiljene. Pomeni, da bomo spet lahko skupaj iskali resnico, tudi če se ne strinjamo v vsem, ne da bi kogarkoli avtomatsko odpisali. In pomeni, da bomo videli svet takšen, kot je, ne takšen, kot bi ga nekdo rad naslikal za nas.